ljudi, se pravi pred znamenitostmi, izkoriščajo efekt presenečenja, nikoli ne uporabljajo groženj ali sile, oškodovanci se priključujejo med gibanjem ali v času, ko je skupina se zadržujejo pri ogledu teh znamenitosti, dajejo, storilke dajejo zelo prepričljiv videz, tako da so dejansko del skupine, kateri se priključijo, uporabljajo pa različne priročne stvari za zakrivanje svojega dejanja, to se pravi, uporabljajo razne zemljevide, torbice oziroma plakate ali tudi šale ali kakšne druge podobne predmete, kot so dežniki. Največkrat te predmete potem prekrijejo torbico ali nahrbtnik oškodovanca in da lahko izvršijo to dejanje. Največkrat kradejo oziroma predmeti napada so torbice, tako ženske kot opasne, nahrbtniki in pa zunanje žepi oblačil teh oškodovancev. Dejanje izvršijo zelo nežno, tako da žrtev največkrat tega sploh ne zazna. Redko kradejo oziroma izvršujejo tatvino v času, ko je žrtev umiruje. Običajno to žepasko tatvino izvršijo, ko se žrtev giblje, ker tako manj čuti žrtev dotikanje teh svojih oblačil in pa dejansko žrtev kontakta storilca sploh ne zazna.